Eno vprašanje za vas. Kje lahko kupite večji avtomobil, ki bo imel veliko prostora, 7 sedežev, navigacijski sistem, zaslon na dotik, bo zabaven za vožnjo, vam ga ne bo ravno prav škoda in boste popolnoma novega dobili za 15.000 evrov. Dača ima za vas odgovor, ki se imenuje Dača Logi. Če bi mi kdo zavezal oči in me posadil v Dačo Logi, pa bi mi rekel, povej, katera avto je to, najbrž ne bi uganil, zato ker se pelje bolje kot kakšen dražji avto. Motor, dizel je čist fajn, dobro vleče, a vam to kaj pove? Najbrž ne. Pravzaprav bi lahko tako rekel, bolj vleče kot Pamela Anderson. Potem sem pa razmišljal, kdo bi pa rabil tak avto? 7 sedežev, pa ogromno prostora zadaj. Ja, ni več veliko družin, ki ima danes po 5 otrok ali pa več. Ampak, če imate staro mamo, pa je to popolnoma drugačna zgodba. Torej, gremo na pot k stari mami. Dača Logi nima štirikolesnega pogona, pa se ne bo ustrašila makadamskih poti ali kakšnega blata. Dizelski motor pa pomeni tudi, da na poti ne boste za bencin zapravili več, kot pa stane avtomobil sam. Na voljo sta samo dva motorja, 1,2-litrski bencinski ali pa 1,5-litrski dizelski motor. V tesnem modelu je bil slednji, ki je bil presenetljivo poskočen in zabaven za vožnjo. Pravzaprav boste na semaforju lahko pustili za sabo marsikaterega začudenega voznika golfa. Ko gremo za vikend stari mami, dobimo obilico zadev. Pa kaj dobrega za pojest, pa kakšne lepe besede, pa tudi kakšne malenkosti nam da za domov. Ampak, kako bomo vse to peljali domov? In prav to je lepota Dače Logi. Avtomobila vam ne bo tako škoda uporabljati za različne stvari, kot bi vam to bilo s kakšnim dražjim. Mogoče sedaj razmišljate, da se tale nizka cena pač nekje odraža, da je avto slabo sestavljen in da bi ga bilo grozno voziti vsak dan. Pa bi se zmotili. Avto je zelo udoben, motor, kot smo že rekli, odziven, Logi ima klimatsko napravo, zaslon na dotik z navigacijo ter seveda ogromno prostora. Ceno pač nižajo s tem, da vam ne ponujejo ravno najbolj znanstveno fantastične dodatne opreme. Kljub temu, da ima Dača Logi 5 sedežev in še 2 tule zadaj, ki se podreta, imam jaz tule v prtljažnem prostoru še vedno ogromno prostora. Lahko bi imel cel piknik tule notri. Andrej, jaz nisem prevezan. Ha!
Torej, cena. Za osnovni model boste odšteli 13.000 evrov, za dizelski motor in boljšo opremo pa dobrih 15.000 evrov. Opcijsko lahko dobite usnjene sedeže. Ne vem pa, če se dobi tudi predpražnike.